Dan nordijske hoje, pohodniki so se oglasili tudi tukaj pri vas na Mostecu. Torej, danes 21. aprila imamo prvo vseslovensko akcijo Dan nordijske hoje v organizaciji vodilnega časopisa slovenskega in vodilnih term slovenskih, ki so naši sosedje in seveda Brodarsko-turističnega društva Mostec. Pričakujemo kar znatno število pohodnikov, tudi naša pastirska pot, ki smo jo pred kratkim odprli, je tudi del te poti nordijske hoje. Pričakujemo, da se bojo naši gosti iz cele Slovenije lepo imeli in mi smo pripravili kar nekaj dobrot tudi za naše pohodnike, nekaj za podzob, nekaj za pogrlo, tako da na Mostecu je vedno lepo. Pomenili ste pastirsko pot, to pomeni kaj? Ta pastirska pot, ki je klasična naša na Mostecu, ki vodi ob Savi, tam, kjer smo včasih pasli krave. Danes pa je to več ni v uporabi, pravzaprav, ampak je malo kot turistično pot, ki je približno dolga ne 3 km, ravninska pot, čisto enostavna, pa prijetna. Medtem pa se lahko ustavimo, kje si ogledamo lepote naše narave, naših ptic, ki jih imamo okrog sebe dovolj in seveda popeljamo se v mest tudi z našim brodom, ki je že 127 let na Savi in je že kar prava tradicija in je edini brod v Sloveniji. Ta pot, ki je začetek pa konec? Začetek poti je v centru vasi pri cerkvici naši, svetega Fabijana in Sebastijana in pelje ob nasipu do naših brzic, ki smo tudi uredili razgledno točko. Potem pridemo do broda, čez brod se peljemo na dolensko stran, na krajinsko stran po domače in ob Savi gremo skozi do ribnikov prilipe, na kar se v osmici vračamo nazaj po nasipu in spet na brod in tako. Vmes pa se še kaj ustavimo, še kakšno rečemo. Sicer to pot treba prehoditi in jo videti. Vsi tisti, ki bi si želeli ogledati, je označena, gredo lahko sami? Lahko, sicer danes še ne, če sem pošten, ampak v teh dneh pa bo gotovo. Pravzaprav smerokazi so že narejeni, samo še postaviti moramo. Danes so postavljeni samo za nordijsko hojo, tako da se ne bi to mešalo te dve poti. Tako je zatem pa bomo postavili tudi tele oznake za to pastirsko pot. Pa vendarle, brod je nekako vezni člen. Kdaj pravzaprav vozi, kaj ti bliža se tudi poletna sezona, vsi tisti, ki bi jih nekako zanimalo, lahko računajo na prevoz s brodom in ob katerih urah? Brod vozi vsaki dan v leto, torej 365 dni v leto, samo če imamo dovolj vode ali pa če ni preveč vode. Torej letos in prejšnjo leto smo že imeli kar nekaj težav z premalo vode, tako da brod na sredini Save nasedo in ni mogo voziti. Sicer pa vozimo vsak dan. Sedaj je vozni red od 12. do 15.30 in od 17. do 19. V poletni sezoni bo pa vozil skozi vas dan. Letno prepeljete koliko ljudi približno? No, po številu prodanih vozovnic smo nekako vidimo, da se tale številka veča, recimo cirka 6000 ljudi.